Pred več kot 120 leti smo prvi združili na videz nezdružljivo. Sledilo je visokooktansko stoletje zmag in popolne predanosti. Željo biti najhitrejši smo spojili moč ognja ter elektronov. In trikrat zapored osvojili najzahtevnejšo preizkušnjo strojev. Vse naše znanje smo prenesli na cesto, da lahko danes doživite tisto nerazdružljivo, dvojno zmogljivost. Tehnologija Porsche e-hybrid izvira neposredno iz dirkalnikov, ki zmage osvajajo s hitrostjo, vzdržljivostjo in varčnostjo. Ta filozofija pri naših cestnih hibridih ostaja enaka. Z dodatno močjo električnih motorjev povečujemo zmogljivost avtomobilov in izboljšujemo njihovo učinkovitost. Naš prvi cestni hibridni superšportnik Porsche 918 Spyder je na cesti zapeljal že leta 2013. Danes pa bomo spoznali avtomobila, ki si s to legendo delite precejšen del tehnologije. Zapeljali se bomo s Cayennom e-hybrid in Panamero 4 e-hybrid, ter predstavili delovanje hibridnega pogonskega sklopa v vseh načinih vožnje. Vožnja v načinu e-power je zelo tiha, saj avto primarno poganja elektromotor. Speljali boste samo z močjo elektromotorja in vožnjo v zmernem pritisku stopalke na plin tako tudi nadaljevali. Če bo vaša desna noga vendarle nekoliko težja, bo avtomobil samodejno zagnal bencinski motor in za kratek čas preklopil hibridni način vožnje. Električni in bencinski motor sta popolnoma usklajena, tako da preklopa ne boste niti slišali, kaj šele začutili. V načinu e-power boste izključno elektriko vozili večinoma po mestnih središčih, kjer je veliko speljevanja in ustavljanja. Tudi avtocestna vožnja je lahko izključno električna. Vse do 140 km na uro boste dosegli s Panamero, s Cayennom pa je najvišja hitrost za izključno električnim pogonom le odtenek nižja. In električni doseg? 55 km pri Panameri ter 47 km pri Cayennu. Če se boste zjutraj doma zapeljali s polno močjo baterije, boste velik del ali morda kar vso dnevno vožnjo opravili na elektriko. Med načini vožnje je možno prav podirkaško preklapljati. To vrtljivo stikalo izhaja prav iz modela 918 Spyder. Če ga zavrtimo na oznako s črko H kot hybrid auto, bo auto preklopil v najučinkovitejši hibridni način. V tem načinu bo auto s pomočjo podatkov, kot so stanje napolnjenosti baterije, hitrost vožnje in začrtana pot, samodejno prilagodil kombinaciji delovanja bencinskega in elektromotorja. Sedaj, ko smo spoznali racionalno plat delovanja naših Porsche e-hibridov, pa je čas, da preizkusimo še tisto bolj emocionalno in dinamično. Živahnejši temperament boste aktivirali s preklopom na oznako S, ki označuje vozni program Sport. Pogonski sklop in podvozje bosta pripravljena na športno vožnjo, stanje napolnjenosti baterije pa bo vedno zagotavljalo hiter zagon elektromotorja. Izbor načina Sport je najbolj smiseln med hitrejšo vožnjo po avtocesti ali med dinamičnimi zavoji podeželske regionalke. V načinu Sport Plus vam bo avto postregel z največ športnosti. Delovanje obeh motorjev in podvozja bo v tem načinu prilagojeno za doseganje največje zmogljivosti. Zaradi zagotavljanja maksimalne podpore električnega motorja bo tudi regeneracija energije v načinu Sport Plus najmočnejša. Preklop stikala na S Plus vam priporočam le na varnih odsekih cest. Za preizkus polnega potencijala tega voznega načina pa je najbolj primerno dirkališče.
večje ljubitelje športne vožnje pa imam še eno poslastico. Ne glede na to, v katerem načinu se boste v nekem trenutku vozili, maksimalno moč avtomobila lahko prikličete takoj in brez preklopa načina vožnje. V sredini vrtljivega stikala pritisnite gumb Sport Response in vaš Porsche e-hybrid se bo za 20 sekund prelevil kot superšportnika. Z aktivacijo funkcije Boost bo električni motor s polno močjo podprl bencinskega. Kar je bilo nekoč na voljo le peščici ljudi iz avtomobilskega športa, je danes na voljo voznikom na cesti. Modeli Cayenne in Panamera e-hybrid tako združujejo dirkaško tehnologijo z vsakodnevno uporabnostjo. Katerega boste izbrali, je seveda odvisno od vaših osebnih ali poslovnih želja. Prav vsi pa vas bodo razvajali z vrhunsko vozno dinamiko, izjemno učinkovitostjo ter izvrstnim udobjem. Vabiva vas v Porsche Center Ljubljana, kjer boste lahko dvojno zmogljivost modelov Porsche e-hybrid tudi sami preizkusili.